sociologije, ene najbolj interdisciplinarnih panog primerjalne književnosti, ki raziskuje podobe drugega v neki literaturi, ki so lahko pozitivne ali negativne. Ugotavlja predvsem stereotipne podobe posameznega naroda v določeni književnosti, jih skuša pojasniti, hkrati pa jih primerja stereotipnimi podobami drugih narodov v isti literaturi. Nekaj besed morda o samem avtorju. Prekmurskega pisatelja Ferda Godino uvrščamo v generacijo pisateljev, ki so se nekako izoblikovali v času pred drugo svetovno vojno. Rojen je bil leta 1912 v Sejni Bistrici v Prekmurju, umrl je leta 1994 v Ljubljani. Njegovo pisateljsko izhodišče je bil socialni realizem, ki mu ostaja zvest tudi po vojni. Vključuje pa kritično osvetlitev povojne družbe. Znano je, da v svoja literarna dela vnaša avtobiografske prvine. Ker je bil politično sporna oseba, obtožili so ga namreč, da je Inform Birojevec, je bil več kot 40 letja izločen iz pisateljskih in kulturnih krogov, pa tudi literarna zgodovina v njih namenjala kakšne posebne pozornosti. Zdaj lahko rečemo, da Godinova literarna dela so v slovenskem prostoru dokaj dobro poznana, vsaj roman Bele pulpike, ne nazadnje je ustvarjal slabih 60 leti. Svojo pisateljsko pot je začenjal s kratkimi pripovedmi, torej novelami in črticami, ki so se navezovale na prekmursko govorice in življenje prekmurskega človeka. V poznejšem ustvarjalnem obdobju se je posvetil daljšim tekstom, torej romanom, v katerih je pa obravnaval predvsem družbeno aktualne teme. Godinov literarni prostor je po večini Prekmurje, ki ponuja številne možnosti preučevanj podob tujega. Gre za tesen zgodovinski stik z Madžari, zanimiva je predvsem problematika verskih skupnosti in narodnih manjšin, tu mislim predvsem na Žide. Pogosto se v literaturi pojavlja problem zdomstva, dela v tujini. Odkrivajo se nam podobe sosednjih in bližnjih držav, torej Madžarske, Nemčije, Italije, Francije, Avstrije. Podobe so redko izražene eksplicitno, pogosteje gre za implicitni vpliv, ki je pa opazen zlasti z vedika medosebnih odnosov posameznih literarnih oseb. Sobivanje slovenskega naroda in židov predstavlja poseben problem predvojne resničnosti v Prekmurju. Medtem ko Godina omeni žide v novelistiki zgolj nekajkrat, jim v romanu Bele tulpike nameni posebno mesto, gre za ljubezensko razmerje med duhovnikom in žiginjo. Zdaj, stereotipna podoba židov je dvojna in sicer stari stereotip zajema podobe židov pred nesrečno usodo, ki je doletela v času Hitlerja. Ta stereotip je nekako podesloven, ker istočasno izraža njihovo primitivnost, neizobraženost na zadnjaštvo, hkrati pa poudarja njihovo inteligentnost, iznajdljivost in prilagodljivost. Zdaj, v času po vojni je negativna podoba židov zabrisana, opazen je tudi pri njih v pozitivno smer. Godina se ne spogleduje z antisemitizmom, kot recimo njegov rojak Franjec, ampak se podoba židov ujema z njihovo stereotipno percepcijo. Visoki kapitalisti, ki nekako zaradi boljšega zaslužka sodelujejo z oblastjo in se pri kupčijah torej spogledujejo tudi z Madžari. In krajši citat. Vse se mi je smejalo, kaj šele mali židovski trgovci in branjevci. Začel sem slutiti nenavadno hladnost tega židovskega človeka. Rahelini starši so bili židi, trdi, nedostopni židi. Verjemite mi, židje so pametni. Ker se jim dan za dnem dobiček krči, odhajajo na Madžarsko. V novelistiki se največ podob tujega nanaša na Madžarsko. Zdaj, če upoštevamo zgodovinske razmere, ko se je Prekmurje leta 19 priključilo, torej kraljevini SKS, in se po tisoč letih torej znebilo
mađarske nadvlade nekako pričakovano, da bodo natančno podajal oris teh zgodovinskih razmer na prekmurskih tleh. Z odcepitvijo so bile nekako prekinjene feudalne družbene vezi, kar ni ugajalo predvsem duhovniškim vrstam. Podobo Mađarske tako spremljamo predvsem skozi oči duhovnikov. Ne izkažejo se kot patrioti, ampak hlepijo po denarju in se bojijo, da bodo izgubili nadzor nad preprostim ljudstvom. Na podobo Mađarske zre pa še eno literarno zgodovinsko oko, in sicer gre za vojni čas, ko Mađari ponovno zasedajo Prekmurje. Čeprav je čutiti negativno podobo, je percepcija Nemčije pa še slabša. Citiram, Mađarska je le katoliška država, na Štajerskem pa dela Hitler s cerkvijo kakor svinja z mehom. Nemci, ti so od vraga. Bog mi ne vzemi za greh, raj že napot. Močno je čutil dekan Čakič, duhovnik Čakič, da so minili lepi feudalni časi stare Mađarske, ko je bil gospod gospod, power pa power. Na svetu je bilo takrat vse lepo določeno in urejeno, zdaj pa to bledi. Podobe tujega se v romanesnem oposu navezujejo zlasti na zdomstvo, delo tujini. Godina nakazuje na implicitni vpliv tujine, ki razdira predmorske družine. Podoba Nemčije in Italije sta zaradi zgodovinskih dejstev izjemno negativni. Pogosto je uporabljena žaljivka Švabi za Nemce in Lahi za Italijane. Pomembno je, da Godina na več mestih prikazuje dvojno nasprotujočo si podobo. Percepcija Nemcev je pri starejši generaciji izrazito negativna, največkrat zavračna, medtem ko je pri mlajši generaciji že opazen miselni premik, torej v pozitivno smer. Zlasti v romanu Zaklenjeni dom iz leta 1985 se potrjuje stereotipna podoba Nemcev. Zaznamuje jih natančnost, sistematičnost, urejenost, varčnost, izmernost in temeljitost. Pozitivno razmišljanje o Nemcih zasledimo v povesti Jaz sem njena mama iz leta 1978 in sicer diplomatov v Učini, ki brani tako imenovane Ivankine Nemce, ti namreč skrbijo za otroka, ki ima slovenske korenine in se ne ozirajo na nacionalno pripadnost. Citiram, 18 let so jih nadomeščali mater. Če njih ne bi bilo, mogoče tudi ne bi bilo Ivanke. Vseh Nemcev ne moremo dejati v en koš. Gospa Reiser in redniki so v redu ljudje, preprosti, pošteni. V romanu Jezdec brez konja iz leta 1973 je prisotna podoba Italije, ki se opada torej s podobo iz časa druge svetovne vojne, kjer so Italijani prikazani predvsem kot okupatorji slovenske zemlje. Njihova podoba je torej izrazito negativna, največkrat se pa pojavlja podoba v zvezi z njihovim zunanjim opisom. Citiram, in škoda se mi je zdelo, da so Italijani tako majhni. Že iz zavesti in jeze bi me lahko zaprli, ker sem bil za tri glave višji od njih. Kompleksi napravijo ljudi nesrečne in v nesreči ljudje radi delajo drug drugemu veliko krivice. Implicitni vpliv tujine na Godinove literarne like je izražen tudi skozi podobo Francije in Iraka. Torej Godina se ne opira na stereotipne značilnosti Francozov, kot so na primer zvitost, potuhnjenost, ampak ustvari podobo, kot jo slika resnično življenje. Podoba Francije se razlikuje od stereotipne percepcije nekaterih evropskih narodov. V pol pretekli zgodovini namreč s Francozi nismo imeli nekih negativnih izkušenj. Dan citat. Ta Francija je čudna dežela, gradodarna in človekoljubna je od njega. Nemcem še na misel ne pride, da bi poslali kako marko za tisto, kar so ljudje delali tam pred vojno. Torej, kot smo že povedali, podobe tujega niso vedno eksplicitno izražene, ampak imajo precejšen vpliv na tok življenja prekmurskih ljudi oziroma Godinovih literarnih likov. Takšna je tudi podoba Iraka, ki je izrazito negativna, saj je izvor vseh problemov, ki nekako nastajajo v meddružinskih odnosih. Najpogostejša sinonima za Irak sta puščavski pesek ali puščavska vročina, torej prostor, ki je nekako zelo neugoden za delo in življenje ljudi. Citiram, bolj kako delo na žgočem soncu v Iraku je bil za naše ljudi strašen prosti čas, ko niso delali.
Nočni samotni mir je še posebej stiskal duše, ki so brez izjeme hlepele nazaj k svojim, nazaj k lekam, k travi. Delo je kljub satanski poščavski vročini nekako sproščalo, najhujši pa je bil prosti čas, ko je človek moral razmišljati. Razmišljal je ali z bredkostjo ali škodoželjnostjo, to da razmišljati je moral. Prav iskali so vzroke, da bi se med seboj žrli in vsaka kost, ki so jo prijeli od doma, je bila za to najboljša priložnost. Če nekako sklenem, Godino literarni prostor je stičišče različnih kultur, prostor narodnostne mešanosti in verske raznolikosti. Velja poudariti, da so prostorske koordinate za njegova literarna besedila in za življenje literature v celoti zelo pomembne. Gre za tako imenovano makrolegijo, ki nekako izkazuje polifonijo etičnih jezikov, izraža se slovna kultura in zgodovina. Podobe tujega so opazen gradnik Godinovega pisateljevanja. Najpogosteje se nanašajo na sosednje narode. Zanimivo je pa to, da podob Hrvaške in Hrvatov ne zasledimo. Omenjen je romano Bele Dupike samo kraj Čakovec. Podobe izvirajo torej iz zgodovinskih izkušenj in se z izjemo Francije nekako ujemajo s stereotipi. Zaključil bi pa za eno pisateljevo mislijo o njegovem pisanju, ki pravi: moje pisanje je na videz bolj opis zunanjega sveta. Prizadevam si, da bi bila predvsem tu prava popolnost in da bi me bralec razumel sproti, zato mi je tuje psihologiziranje. Življenje je v bistvu enostavno in če ga pisanje tako zajema, je tudi najtoplejše, pristno, globoko in lepo. Globoko in lepo se da povedati samo pred vsem. Hvala lepa.